Živjo! Sva Žiga in Eva, člana društva podeželske mladine Kalček. Prihajamo iz osrednje Slovenije in pokrivamo tri občine. Dobre polje, Grosuplje in Ivančno Gorico. Z njimi prav dobro sodelujemo, kakor svetovalno službo in kmetijsko zadrugo Stična. Društvo pod imenom Kalček deluje od leta 1999. Predtem pa je društvo delovalo pod imenom Mladi zadružniki. Zagotovo vas zanima, po čem smo drugačni od ostalih društev in kaj je naš namen? Najprej naj vam predstavimo človeka, ki drži naše društvo po konci. To je Nika, naša frišna predsednica, predtem pa naša tajnica. Hvala, Nika, da nas vedno vestno poslušaš in uresničuješ vse ideje, ki si jih zadamo. Smo mladi iz podeželja, povezuje nas ljubezen do narave in delo na kmetijah. V društvu je 60 članov in vsi smo ponosni, da prihajamo iz podeželja. Prizadevamo si, da mladi na podeželju ne samo pomagamo na kmetijah, ampak se tudi zabavamo. Zato se radi udeležujemo aktivnosti Zveze podeželske mladine. Kviz Mladi in kmetijstvo ter kmečke igre nam nista tuja. Kaj komaj čakamo vsako leto, vprašate? Ja, normalno, strokovna ekskurzija. V Sloveniji raziskujemo dobre kmetijske prakse. Vsako leto izberemo drugo regijo, kjer se zabavamo in še bolj spoznavamo. Že več kot 25 let naše društvo vsako leto organizira regijsko tekmovanje v oranju. Smo edina podeželska mladina v Sloveniji, ki le to prireja. Zadnji dve leti je tekmovanje posvečeno dolgoletnemu oraču in funkcionarju Zveze oračev Slovenije, gospodu Lojzetu Avšiču. Tekmovalci se pomerijo v spretnosti obvladanja obračalnih plugov in krajnikov za pokal Kalček. Naše društvo se lahko pohvali z izjemnimi rezultati tako na državnem kot na svetovnem nivoju. Leta 2007 smo v Ivančni Gorici gostili državno prvenstvo. Se kdaj vprašaš, zakaj se naše društvo imenuje Kalček? Jaz nič ne vem, jaz sem iz Ivančne. No, nekaj pa le vemo. Kalček je del semena, iz katere se razvija nova rastlina. Lahko bi se reklo, da je kalček mlada rastlinica. In prav to smo mladi. Mlada rastlina, ki z leti raste in se razvija. Podeželje in kmetijstvo imamo v krvi. Z leti svoje znanje le še gradimo. Gradimo in podajamo si ga skozi generacije. Ponosni smo, da naše generacije rastejo z društvom, prav tako pa se izobražujejo in sledijo novejšim in modernejšim načinom kmetovanja. Hvaležni smo našim predhodnikom, da so v društvu zgradili trdne temelje in se z veseljem trudimo, da jih utrjujemo še za naslednje generacije. Ponosni, da smo mladi s podeželja, ne samo danes ali jutri, ampak vse življenje.